Pozdravljeni, prijatelji Music Maxa. Moje ime je Dominik in če ste v iskanju klasične kitare za vaše najmlajše nadobudne glasbenike, ki se bojo začeli učiti kitaro, ali pa za sebe kot potovalno kitaro, ste na pravem mestu. V rokah imam Almires C15, gre za verzijo 1/2. Tukaj imam 3/4, obstaja pa tudi v 4/4 izvedbi. In je tako vstopni cenovni razred za dovolj dobro klasično kitaro za začetke glasbene šole ali brenkanje kjerkoli. Sprednja plošča je smreka, ki je zaslužena za svetel, a hkrati topel zvok kitare. Navijalci v tem cenovnem razredu svojo nalogo opravljajo več kot odlično. In da ne izgubljamo preveč časa, dajmo prisluhniti, kako zveni. Torej, če iščete kompaktno kitaro, ki vas lahko spremlja kamorkoli, ali pa je vaš otrok še premajhen za celinko, potem je to več kot odlična izbira za vse glasbene začetke. Če imate kakršnokoli dodatno vprašanje, pokličite nas, pišite nam, vse informacije najdete na spletni strani www.musicmax.si. Najbolje pa je, da se oglasite tukaj in kitare preizkusite sami.